kjer se Dolinsko stika z Goričkim, leži lepo prekmursko naselje Bogojina. Iz nje in njene bližnje okolice je po številu prebivalcev v zgodovini izšlo največ duhovnih poklicev v Sloveniji. Najpomembnejši objekt v naselju je župnijska cerkev Gospodovega vnebohoda, delo arhitekta Jožeta Plečnika. V nedeljo 6. septembra 2009 je tu bilo še posebej slovesno. Spoštovane gledalke in gledalci, izpred Plečnikove cerkve v Bogojini, lepo pozdravljeni. Danes se tukaj praznuje dvojni jubilej diamantne svete maše. Sedaj smo pred naš mikrofon in pred kamero povabili gospoda župana tukajšnje občine Moravske Toplice, Franca Cipota. Lepo pozdravljeni, gospod župan, in najprej iskrene čestitke ob letošnjem praznovanju vaše občine. Hvala lepa za čestitke in tudi seveda z moje strani lep pozdrav vsem gledalcem vaše televizije in seveda tudi vam. Torej, letos je spet torej, hitro leto na okrog in torej, praznovanje občine je torej, običaj, ki ga imamo vse od ustanovitve. No in seveda, torej, v okviru občinskih praznikov vedno znova ugotavljamo, da je zelo pomemben del teh praznikov tudi torej, Košičev teden. Torej, stojimo pred cerkvijo, ki imamo seveda jo vsi v mislih stalno, ko govorimo o kulturni dediščini, ne le pri nas tu, ampak v Sloveniji in širše. In seveda ponosni smo na to, da je to tudi sestavni del torej, naše občine in da lahko to pokažemo tudi drugim. In Košičev dnevi kulture pravzaprav vedno znova spominjajo na to, da se je tu kulturno, torej prosvetno, kulturno in cerkveno življenje na nek način eno z drugim znalo prepletati na tisti najbolj pomemben način, ko so vsi pravzaprav bili tako ali drugače spoštovani. A ste tukaj iz te župnije verjetno, ne iz Bogojine? Poznate verjetno še iz mladih let gospoda Škofa Smeja, pa tudi gospoda Ivana Pucka. Seveda, oba. Kako se spominjate njune družine, domače družine, njunih staršev? Kakšne družine ste to bili? Jo, to so bili zelo pobožni ljudje, zato so pa prišli s gospod Škof tako daleč, ne, da so postali naš škof, naš rojak. Sta bratranca, kaj ne, gospod Škof in tudi častni kanonik? Tako je, gospod Ivan Pucko, ja, sta bratranca. Tukaj je pa od njihovega brata žena, od gospoda častnega kanonika Angelca Pucko. Torej, gospa Angelca Pucko, vi ste torej direktna sorodnica našega slavljenca, diamantno mašnika. Kdo pravzaprav še živi sedaj v njegovi domači hiši? Tom živi in jaz, pa moj sin si je od gora napravo, pa z meno živi štirka, ki je invalidka, pa sin je pa v Ljubljani. Koliko otrok je štela Puckova družina? Šest. Prva je umrla 9 let stara, najstarejša. Zdaj pa sta že te umrla moj mož pred 3 leti, pa letos je umrl brat, tudi duhovnik, Pavel od Ivana. Sestra, to bom pa ne bi znala, ni 7 ali 9 let, kaj sem to sakrat sparnila, pa sem pozabila. Vi ste torej tako močno povezani s Puckovo družino. Ja. Kaj pa starši, kako je živela ta družina? Strašno pobožni so bili. Pobožni. Oča so bili kovač, majster. Moma pa so bili od Smeja Škofa, sestra, od oču sestra, teta. Teta. Ja. Škofu Smeju teta. Rozalja Smej. Najlepša hvala. Prosim. Gospod naslovni škof, dr. Jožef Smej, najprej iskrene čestitke ob letošnjem praznovanju vaše diamantne maše. V imenu gledalcev televizije Exodus smo vam jo izrekli že v Mariboru. Pa vendar, kaj to pomeni? Izvedeli smo, da ste želeli zelo skromno praznovati. Tudi niste želeli imeti posebnega diamantno-mašnega pridigarja, ampak ste želeli kar sami nagovoriti. Torej, včasih te obletnice 65 niso obhajali, to v zadnjih časih, mogoče 10 let od tega. Zato sem tudi rekel, da bom res sam pridigal, ker je angelska nedelja, se spodobi, da pridigam o angelih. In tako sem tudi pridigal.
Omenil sem tudi, da v knjige molitveni iz leta 1783 je Miklavž Kuzmič tudi prevedel kitico o angelih v tiste pesmi Jezus sladki moj spomin, Jezus dulcis memoria, prevedel iz latinščine tole kitico, kot sem povedal v cerkvi. Jezus, lepota angelska, v vuhi sladka mužika in v vustaj pa od meda bolj sladkoča. Kak lepe besede panonski Slovenov, sladkoča. Gospod Škof, slišal sem, da mi navadni smrtniki naj bi imeli le enega angela varuha, duhovnik kakšnega več, kaj pa Škof? Torej, povedal sem že, da angel varuh čuva vsakega prebivalca na tej naši obli zemlji. Torej, vsak človek ima svojega angela varuha. V tej družini zadnji pa beremo, da je Čus Šin svojim otrokom dal podvojna imena. Vojda pravi, da imajo več poleg svojega angela varuha, da ima več zavetnikov. Torej, da ima vsak njegov otrok po dve imeni. Jaz imam samo Jožefa in mislim, da je to dovolj poleg angela varuha. Kako pri srčni stiski rok danes tukaj z vašimi sovaščani, čeprav pogosto radi pridete nazaj v Bogojino, pa vendar, kaj vam danes ob tem jubileju pomeni, ko se znova vrnete v domačo vas, kako se je spremenilo od takrat, ko ste odšli zelo mladi iz te vasi? Eno je res, spremenilo se je veliko, cerkev pa je ostala takšna, kakor je. Namreč, ko je blagopokojni župnik prodal dva kipa, svetega Štepana pa Ladislava, ker je moral popravljati cerkev, sem ta kipa jaz nekako odkupil nazaj svetega Ladislava in svetega Štepana kralja, ki sta. In seveda tudi angelčke, ki so gor in tukaj. Torej, cerkev je pa ostala, lahko rečem, takšna, kot sem jo gledal v svojih mladih letih, ko še ni bilo te Plečnikove cerkve. Se pravi, in to sem povedal tudi jaz, sedanjemu predsedniku Republike Pirku, ko je bil v Svetem Juru Pščavnici, ko je tam, sem ga spremljal v staro cerkev pri Svetem Juru, ki gleda proti vzhodu. In sem mu povedal, da tudi v moji rojstni Bogojini stara cerkev gleda proti vzhodu. In obiskal je to cerkev in je tako tudi rekel, saj takrat je obljubil, da bo nekaj dal tudi za popravil Plečnikove cerkve. Z velikim navdušenjem so vas pozdravljali otroci, verjetno vaši bližnji sorodniki ob izhodu iz cerkve sedaj. Kdo vas pravzaprav še pričaka, ko se vrnete v domačo hišo? Boste danes obiskali vašo rodno hišo? Sestra me je pred dvema leti umrla, se pravi sedaj je nečak tam, ki pa ima tudi družino, se pravi hčerko Valentino, vnuka Marka in menda pričakujejo še tudi. Hvala lepa in lepo praznovanje vam želimo danes tukaj v domačem kraju. Exodusu vse veselje in prospevanje v tej vaši, lahko rečem, pastoralni službi. Hvala lepa. Drugi jubilant, Ivan Pucko, je kljub precejšnji oslabelosti kot zmeraj veselo razpoložen. Gospod Ivan Pucko, častni kanonik Mariborske nadškofije, najprej iskrene čestitke ob vašem današnjem velikem praznovanju tukaj v domači župniji v Bogojini. Ali ste pričakovali, da boste kot duhovnik doživeli tako visoki jubilej 65 let mašništva? Mažarski škof, ki me je izključil, leta 41. iz bogoslovja, tisti gotovo to ni računal, jaz tudi ne. Ampak me je izključil, potem pa čez 10 mesecev me je pa zopet sprejel nazaj, pa je rekel, ko je videl, da sem bil tu v Bogojini Boter, je župnika vprašal, kdo je ta bogoslovec, ki je bil tam Boter? To je tisti bogoslovec, ki ste ga vi pred 10 meseci izključili iz bogoslovja. No, te pa on skričal,
a zunal jo jo viso, tako naj pride nazaj. In je, to mi je drugi dan župnik povedal, jaz sem seveda takoj ubogal, ko sem šel v soboto na vlak in z vlakom sem potem šel v Sombotel in sem se tam prijavil, bilo je čudovito, vse v redu, nikdar več nobene težave ni bilo. Tako, prav to smo doživeli pred pred 69 leti. Vaša mama je iz Smejeve družine, tako se je pisala, njen priimek domačih. Smej. Smejke, ne? Ja. To pomeni, da ste... Ne, njegovega očeta sestra je to bila. Škofovega očeta sestra. Ali vam je to kaj pomagalo v življenju? Je to kakšna prednost bila, da imate v sorodstvu škofa? Verjetno že. Bog je kaj bolj prisluhnil njemu, kakor po meni mogoče. 1. septembra 2008 ste skupaj sedaj že pokojnim bratom Pavlom se preselili v dom svetega Lenarta v Slovenskih Goricah. Kako se tam počutite? Kako živite v tem domu? Hvala Bogu, imam dela dosti. Vsak dan od jutra do večera sem zaposlen za vsako minuto, ker prevajam eno knjigo, ki mi je ravno ta gospod Škof dal, in Vadjok. In to iz Mačarščine prevajam vsak dan, tako da imam čudovito dosti dela. Že veliko let je od tega, leta 90 pravzaprav, sta z bratom Pavlom zgradila v Sloveniji vasi pri Ptuju v župniji svetega Martina Hajdina podružnično cerkev svete Marije v Nebovzete in stanovanje za duhovnika. Vam je zelo žal, da ste se zaradi starosti morali preseliti v duhovniški dom? Zaradi njega so se preselila tja, ker že on ni se čutil sposobnega za to, da bi bil na župniji tudi kot pomožen duhovnik. In sva zato potem prosila, da bi bila sprejeta, pa sva bila takoj sprejeta. Kako pogosto prihajate v domači kraj sem v Bogojino? Redko, da je prilika pa vedno, če kakšno foringo dobim, te gre. In kako boste danes praznovali, gotovo boste obiskali tudi vašo domačo hišo? Ne vem, če me Farkoš odpela tja. Hvala lepa, gospod kanonik Ivan Pucko, in lepo praznovanje vam želimo. Hvala lepa. Če pa dovolite, vas v imenu gledalcev televizije Exodus tudi prosim, da se oglasimo kaj pri vas v duhovniškem domu v Lenartu, pa morda z vami spregovorimo kaj več o vašem življenju, o vašem delu. Lahko se zgodi, jaz pa ne vem kako in kaj. Hvala. Prosim. Škof dr. Jožef Smej, ki je bil posvečen duhovnika v škofijskem mestu Sombotej, je kasneje več kot 20 let deloval na pastoralnem področju, kot kaplan in župnik. Zato zna zelo dobro razumeti dušne pastirje danes in njihove težave. Sam je že vse skozi bil tudi pesniško navdahnjen. Pisal je prozo, prevajal iz številnih jezikov literarna, strokovna in znanstvena dela. Posebej je bil in je še dejaven na področju literarne, posebej prekmurske krajevne zgodovine. Področje njegovega nenehnega zanimanja je bilo življenje tistih mož, ki so med Muro in Rabo stoletja ohranjali vero in slovenstvo. Vedno znova lahko slišimo, da je vsak duhovniški poklic izmoljen. Tako je jasno, da je v župljanih te župnije zmeraj bila vera posebej živa. Koliko duhovniških in redovniških poklicev je do danes dala ta župnija Bogojina? No, to je pa kar v desetine. Nekaj časa je veljalo za našo župnijo, da je z ozirom na število vernikov dana največ duhovne poklice v slovenskem duhovnem prostoru. Ne? Danes, žali Bog, se seveda ta številka manjša, ker pač starejši umirajo. Zadnje leto smo imeli sicer 4 nove maše, sedaj na žalost nimamo dobenega bogoslovca, pa bom tako rekel, Bog daj, da bi spet se kdo odzval Božjem poklicu. Imamo občutek, da prihaja zelo veliko ljudi k nedeljski sveti maši. Kako živa je ta župnija? Koliko ljudi obiskuje cerkev? Ja, v župniji še šteje nekako okrog 1500 ljudi. Obiskuje še, če zamemo morda še zraven tiste, ki hodijo v sosedno župnijo, ker so pač geografsko bližje Dobravniku, verniki iz Strekovec. Ne? Potem bi skoraj da lahko rekel, da morda celo polovica vernikov še prikaja k nedeljski božji službi. Ne? Tudi predvsem mladi še, hvala Bogu, in pa tudi
kar lepo število otrok, tudi med počitnicami, kar ni marsikje navada. Vi verjetno niste domačin od tukaj? O, pa sem. Tudi ste sosednji domačin? Župniji sem, iz sosedne župnije, iz turniške župnije sem, natančneje z Gomilic doma. Tako da ste še posebej ponosni kot tukajšnji domačin na vse te velike može, tukajšnje fare in okolice, ki so sooblikovali slovensko zgodovino, kulturo. Prav gotovo, ne samo na te, bom rekel, rojake, ki prihajajo torej iz Bogojine, ki niti ni bilo tako malo, ne? Če sem prej omenjenega Košiča, po katerem so imenovani Košičevi dnevi, ali pa potem Ivanobašo, navednica povedane zidarje tega svetišča in potem še mnoge druge, katerim so že bili posvečeni Košičevi dnevi. Ampak še bolj sem pa ponosen pravzaprav na vse očete krajine, če jih tako poimenujem, iz slovenske prekmurskega duhovnega prostora. Saj smem reči in si celo drznem reči, da če ne bi bilo te duhovne, kot so Ivanovci, oba Klekla, potem Jožef Sakovič in Petr Kolar in tako naprej, potem bi vprašanje, če ne bi tekla državna meja danes na Muri na mesto pri Kodušu. Ali se je že kdaj v tej župniji obhajala diamantna sveta maša, 65 let mašništva? Ja, smo imeli že diamantno sveto mašo, pred 5 leti imel gospod Gutman, ki je pa imel leto že železno novo mašo, to se pravi 70 let duhovništva in je star 97 let. Na začetku svete maše ste ob vašem nagovoru na oltar položili posodo starega krstnega kamna iz leta 1745. Kaj to pomeni? Tako je. Ta krstni kamen je bil v stari cerkvi in ob tem krstnem kamnu je bil krščen tudi gospod Škof, kakor tudi častni kanonik gospod Ivan. In še mnogi drugi, torej ne, marsikdo tudi od vernikov, ki je starejši in je bil prisoten danes pri tej slovesnosti. Najlepša hvala, gospod. Ni za kaj, vse dobro. Ulovili smo tudi redovnico med številnimi drugimi tukaj pred Plečnikovo cerkvijo v Bogojini. Sestra Olga, prihajate iz Maribora, pravzaprav šolske sestre, delujete tudi na nadškofiji. Kakšne so vaše zadolžitve tam? Vse je razno, gospodinstvo, razno, vse, kar pač pride, ne? Kar je potrebno v hiši. Ne? Danes ste prišli načrtno na to praznovanje. Jaz sem bila povabljena, ki ne, in seveda smo se z veseljem udeležile, ki ne, ker jaz škofa smo že poznam zelo dolgo, ne. Ko je bil še vikar, ki še ni bil škof, ne, sem njemu pospravljala, sam pa drugo, ne. Zdaj pa, ko je prišel že sem na škofijo, pa jaz tudi sem prišla, za njimi. In kako vam je všeč tukaj v Bogojini? Se fajn počutim, rada sem taki družbi, mislim družbi, tudi rada imam to dožnost, da strežem duhovnikom. Pa res tako, jaz sem že, da bom lahko rečem, celi 40 let samo delam duhovniki hiša. In to je kako da moje poslanstvo, ne. Glede na to, da strežete, da ste tudi v kuhini in se spoznate na kuho, kaj vam pomeni to, da je gospod Škof Smej tokrat odpovedal veliko slavje tukaj v domačem kraju, v Bogojini, v tej župniji? Slišal sem, da niti ne bo slovesnega kosila, ampak kar nek ruski bife. Kaj, vidite, on je tako skromen. To je njegovo tista celo življenje skromen in je zelo bogat v svojem srcu, ki ne. Na sebe nič ne da. Ne, in tako samo vse svoje, kar ima, samo razdeli v Bogem. Ne, to je. To mi poznamo že vedno. Dobro je, preveč je dobro, včasih pravimo, da ga tudi nekateri kar izkoriščajo, ker je preveč dober. Tudi najmlajše obiskovalce imamo danes na tako slovesnem praznovanju tukaj v Bogojini. Ste domačinka od tukaj verjetno, ne? Ne, nisem. Odkud prihajate? Iz Maribora smo prišli. Imate kakšne sorodnike tukaj ali prav za to slovesnost? V bistvu nas smo prijatelji s škofom Smejem, tako da smo na njegovo vabilo prišli. Kako so vam všeč ti ljudje tukaj, glede na prebivalce Maribora, kjer živite? Zdaj že kar nekaj ljudi tudi poznamo tu. Prijetni ljudje. Kako ti je ime? Samo. Samo? Tudi ti si iz Maribora, ne? Ja. In kako ti je bilo všeč danes tukaj na praznovanju? V redu. V redu. Poznaš gospoda Škofa? Ja. In? Kako je? Je dober človek? Ja. Vi ste verjetno oče teh otrok, ne? Ja, res je. Sorodnik gospoda Smeja? Ne. Mi dva z gospodom Škofom smo mogoče na poseben način povezana. Večkrat sem ga kam peljal. Pa tudi našo družino zelo rad obišče kot Miklavš in tudi drugače. Tudi kot Miklavš? Tudi, ja. Na Miklavža večer prav ali?
obesi na naša vrata kakšno darilo. Tudi med letom. Tudi med letom, ja. Dobri mož je ta dan obdan zelo široko družbo obiskovalcev, iz katere številni med utiranjem poti naši kameri hitro naredijo prostor. Koliko poznate pravzaprav vaše domačine, gospoda Smeja in gospoda Pucka? Sta moja sorodnika. Pucko je od mojega očeta stric. Tukaj je moj oče. Smej je pa bratranec. Prihajate pogosto domov? Pa niti ne. Zdaj sta v domu, je Pucko. Ivan. Dobro, danes je tukaj tako pomembno praznovanje. Kaj pa sicer, ko so godovi, rojstni dnevi, praznujete skupaj, se oglasite drug pri drugem, si čestitate? Z Ivanom in ne gremo na jo pogledati. Zato pa se domači in župnijski sodelavci, pravzaprav cela župnija, toliko bolj potrudijo, ko praznujeta doma. Postreči želijo vse, ki pridajo na slovesnost. Ustavimo se torej pri mizi glavnega strežnika. Zadovoljivo je bilo, pa dosti ljudi se tudi zbralo ob tom škofovom ljubljeje diamantno. Pa tudi mi si imamo takšno navado, ko zmeraj pogostimo, župnija pogosti. Od peciva do špricara pa tudi soke dobijo. Ker ste domačin, verjetno zelo dobro poznate ljudi, ki so prišli danes tudi od drugod, ali so bili večinoma sami domačini? Iz cele Slovenije so prišli ljudje, znanci in prijatelje od gospoda škofa. Nemalo dela, že mnogo dni pred slovesnostjo, pa je imel tudi bogoslovec Goran Merica. Menda pomagate trenutno v tej župniji, po kakšni poti? Ja, gospod škof me je zaupal pač župnijo Bogojina, ker bom letos postal diakon in nas pomal tudi imel novo mašo. In mi je pač po dekretu bilo dodeljeno, da sem to akademsko leto, od 1. septembra dalje naprej tukaj v Bogojini na župniji, kjer pomagam, tukajšnjem gospodu župniku Stankotu, z delokrogom v do župniji Dobravnik, ker pač tudi bi naj utrjeval madžarski jezik, ker sem bil poleti na študiju madžarskega jezika. Tako da sem res to leto na razpolago kot pripravnik za diakonat in potem seveda prezbiterat na razpolago župniku, ker bom pač pomagal po svojih močeh, predvsem da bi se ukvarjal z mladimi, kajti dan danes največji problem po vseh župnijah so mladi, kajti kako jim ponovno približati Kristusa, da jih ohranijo stik z vero, kajti dosti krat vemo, da po birmi mladi odidejo in potem rabijo kar včasih tudi 20 let, 30, da se spočasi vračajo, seveda po svojih otrocih, prej ne. In zato bi pač radi, da bi ohranili ta stik z Kristusom, da bi obiskovali vsaj neka mladinska srečanja. Tudi zato sedaj se trudimo, da bi jih čim bolj nagovorili, da bi šli skupaj v stično. Imamo že 25 prijavljenih, tako da smo zelo veseli, da bomo tudi mlade iz naše župnije, jaz lahko zapevam, da to moja župnija, peljali tudi na srečanje mladi v stično. In s kakšnim namenom utrjujete madžarski jezik? Ja, najverjetne, gospod škof tudi računa, da bi potem nekoč kot kaplan ali pa poznaje kot sam župnik bil na dvojezični župniji, to je pa seveda župnija Dobravnik in Lendava. Zato sem pač tudi iz ponižnosti in pokorščine škofa sprejel to odločitev njegovo, da se začnem učiti madžarski jezik. Čeprav sem že prej vsaj nekaj besed pa tega osvojil z našim današnjim slavnicem diamantnim mašnikom škofom Smejem, ko smo v Mariboru se učila, tudi še nekaj ostalih mojih sobratov, ki prihajamo iz naše škofije. Tako da neke osnove sem dobil že od samega škofa, ampak sedaj sem samo utrjeval, pa nadgrajeval in seveda bolj poglabljal te osnovne stvari, da bi potem tudi lažje na tej župniji deloval. Se veliko mladih zbira ob vas, tudi v mladinski skupini v tej župniji? Poglejte, zdaj, koliko smo se pogovarjali z gospodom župnikom, je mladinska skupina vedno živela. Jaz sem od 1. septembra letos šele tukaj, ampak že za prvi občutki, prvi utrinki vidimo, da so mladi me sprejeli in da bodo tudi v letošnjem letu prihajali, da se bomo družili. Že tako naslednjo soboto gremo na mladinsko srečanje v Čerenšovce, tudi kar nekaj že prijavljenih, tako da sem res vesel, da kajti največje veselje mi je, da lahko mlademu človeku približaš Kristusa, kajti
potem mladi lahko tudi v svoje družine, ki jih bo stanavljal, tudi na svoje potike, tudi preko študija, preko raznih srečanj, podarja to ljubezen, ki je Kristus. Ne? Tako da sem res Bogu hvaležen za to milost in za to spoznanje. Kje in kdaj boste obhajali vašo sveto novo mašo? Novo mašo bom obhajal drugo leto v Murski Soboti, v mesecu juliju. Zdaj je točno datum, skoraj še ne morem povedati, kajti na razpolago sem nekje dve nedelje, ali bo to 4. ali 11. še točno ne vem. Še pred tem novo mašo pa bo seveda diakonsko posvečenje letos 15. novembra, tudi v stolnici v Murski Soboti, kajti sem edini bogoslovec iz Murskosoboške škofije, tako da sem pač tudi drugače doma iz stolne župnije v Murski Soboti, tako da bomo tam tudi slavili to diakonsko posvečenje, katerega se sam zelo veselim, pa tudi koliko opazujem ljudi, so vedno bolj veseli, da postajam klerik in potem na nek način tudi njihov pastir počasi. Ne? Tak da res še enkrat več dokaz, da to, kar si želim, da delam srcem in da tudi ljudje to moje odločitev sprejemajo. Kot za konec bi povedal, da prvo seme, ki ga je nekdo zasadil na moj pot, so bili pravo današnje slavnje z Diamant Mašnik, Škof Smej, ko so me vprašali, ali goram bi ti postal duhovnik. In se jaz takrat 13-letni fant rekel, ja, zakaj pa ne. In tako, vedno ko se srečamo, se vedno spominjamo tega dogodka. In pravi, prvo seme smo položili, potem pa smo seveda rahljali zemljo, da je to seme lahko raslo, klilo. In če bo vse tako, kot mora biti, drugo leto tudi dokončno dozorelo. In bom postal pač novomašnik. Iskrene čestitke, že sedaj veliko poguma, vztrajnosti, trdnosti in zvestobe vam želimo v prihodnje. Hvala lepa, pa lep dan še naprej. Thank you.
Mir z vami. Spoštovani gospod škof, doktor Jožef Smet, spoštovani gospod častni kanonik, Ivan Prusko. Župnija Bogojina danes doživlja zgodovinski trenutek. Dan nam je, da kar dva diamantomašnika praznujeta svoj jubilej, skupaj z nami svoje rodne župnike. Spoštovana slavnica, Bogojanska bela domovica pa je z razprtimi grili skupaj s svojimi župljani, člani župnijskega postranjega sveta in gospodarskega sveta, presrčno pozdravlja in vama izreka dobrodošljica. Uvajanjem čestitiram jubileju, pa vam čestitamo in se obenem tudi zahvaljujemo za vso vajno nesebično in požrtvovalno delo. Hvala za preštevilne vaše molitve, molitve in izrečene prošnje. Želimo vama mir in dobro še vrsto let. Obilo zdravlja in Božjega blagoslova v priprošnji nje, ki je milosti Bog. Bog vas živi. Pozdravljam tudi vse ostale duhovnike, posebej pozdrav pa bodoče v tom mažniku Goranu, ki se nam je te dni pridružil naše župnije. Predvsem pastoralno delo bilo izjemno pomembno za slehernega.
ki jo morda že imate, morda pa vas pa samo še enkrat sumilo, to lepo cerkev, ki je bilo v Kupicu že dobili, pa v tem nekaj torej najbolj pohvali. Dragi gospod Škofer Jan, dr. Božo Smen, dragi časti kanoniki Lomputsko, draga slavljenca, danes bomo vsi nadzoči deležni vajnega slavja, ki se nadeva diamantno mašni sijaj. Tudi ta jubilej najvišje žlatnosti, kot si dosedani imeniki z vajne duhovniške poti, ki so bili ukrašeni s srebrom, zlatom in obogateni z biseri, so utemeljeni na krstnem kamnu, z katerega je zažoborila voda, posodovajni življenj, studentnica Božjega otroštva. Zato poroka družinskega očeta in matere z veliko hvaležnostjo polagamo pred mašno darite na oltar posodo starega krstnega kamna, ki nosi letnico 1746, v katerem sta bila krščena in zraven simbol vajnega 65-letnega služenja gospodu v duhovniški službi. Ob tem znamenju naj vam daljam iskren pozdrav, čestitka v imenu vsega rodnega slovenskega občestva in tudi v imenu vseh prisotnih. Lep pozdrav na vrdošnice, pa ne velja tudi ostalim sobratom duhovnikom, rojakom, tudi gospodu Brodekanu, gospodu da Zrataričov, prvom ministrantu gospoda Škofa in potem tudi posebej pa našemu železomašniku, gospodu Gutmanu, da tudi bogoslovcu Goranu, da bi se dobro počutil tekom leta med nami. Gospodu županu Travnici Sipotu, Življenjska Sopotnica, potem občinskim svetnikom, predstavnikom krajevne skupnosti Bogojina in Figovec, članom pripravljalnega odbora Košičevih dnevov, sorodnikov naših slavljencev, domačih vernikov, kako tudi tistim, ki ste prišli pod drugod. Vse pa naj poveže pred večnim, preprosto, naša sklonitev, duhovna sklonitev k njemu, od katerega smo odvisni. Bodimo srce in s hvaležnostjo pri oltarju. Spoštovani tukajšnji gospod župnik, pozdravili ste vse, jaz pa se vam zahvaljujem za trud. Skoraj vsako leto je kakšna slovesnost tukaj in vse na vaši skrbi, se vam iskreno zahvaljujem. Vse tiste, ki ste je vi pozdravili, tudi jaz pozdravljam. Pred svetom mašo, to je ponavzočenje kalvarijske daritve, daritve zadnji večini. Pred sveto mašo priznajmo, da smo grešniki, vse lepo žalujmo, da bomo tako vredno ufajali sveto mašo daritve v čas svetim angelom varuje. Angeli varuje so drugi zavetnik te cerkve. Najprej je ta stara cerkev, ki je ohranjena proti vzhodu, je bila posvečena sveti trojici. Se pravi, zgrajena sredi 14. stoletja. Potem leta 1811 pa so preimenovali cerkev čas gospodovemu dnevu,
Vsemogočni Bog v svoji neizrekljivi previdnosti nam daješ za barve svoje svete angele, ponižno te prosimo, naj nad vedno varujejo in nas pripeljejo v svojo nebeško družbo. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojemu Sinu, ki s Tvojim občestvom Svetega Duha živi in kraljuje vedno. Stopio je gospodo angel in luče zasvetila večer. V
udaril je Petra v bok, razbudil je Petra. Stani, Petra. In velike so mu padle za oko. Na to mu je angel rekel, opaši se in podveži si Boga. Stori, Petra. In rekel mu je, ogrni si plač in pojdi za mnoj. Odpravil se je in šel za njim, pa ni vedel, da je res, kar se je zgodilo po angelu, ampak je mislil, da vidi prikaze. Šla sta mimo prve in druge straže in prišla do železnih vrat, ki je bilo mesto. Ta so se jim odprla samo od sebe. Ko sta prišla ven, sta prehodila eno ulico in hipoma je na ulici. Tedaj se je Peter zavedel in rekel, zdaj vem zares, da je poslal Gospod svojega angela in narešil iz Herodove roke in vsega, kar je pričakoval od Judovskega mesta. Božja beseda. Tu je vaša prisotnost
zategnila, katerega okus navzroči dekret. Pridi ga najprej angelska nedelja in bogojina. Bilo je 1. avgusta 1664, ko so bili Turki premagani pri Monoštru, v bitki pri Monoštru, 1664. 3 leta pozneje, v 1667. leta, pa je papež Klemen X. razglasil 1. nedeljo v septembru za angelsko nedeljo. Čutil je, da so angeli zelo potrebni cerkvi, da varujo cerkve Božje. In 2 leti pozneje, v 1669. leta, pa je tukaj župnik, prvi po reformaciji, Matija Pavel Posilovič, že 1 leto obhajal angelsko nedeljo. Vizitacija je bila takrat 28. aprila 1669. leta. Se pravi, da je prvi župnik takrat tukaj po reformaciji že obhajal angelsko nedeljo, vsaj 1 leto. Torej vidimo, da se tukaj v stari cerkvi in pa tukaj že 340 let obhaja angelska nedelja. Angeli. Skoraj ni strani v Svetem pismu, ki ne bi govorili o angelih. Naprimer, knjiga Daniela, preroka Daniela, tako pravi, da pred vsemogočnim Bogom stoje 1000 krat 1000, 10 tisoč krat tisoči in 10 tisoč krat tisoči angeli. Se pravi, njihovo število ni mogoče prešteti. In v knjigi Razodetja spet beremo isto, 10 tisoč krat 10 tisoč krat in 1000 krat 1000 stoji angelu pred Bogom. Cerkveni učenje na podlagi Svetega pisma navajajo 9 korov ali 9 zborov angelov. Najprej, 1. trojica, serafi, kerubi, prestoli. 2. trojica, moči, vladarstva, oblasti. In 3. trojica, poglavarstva nad angeli in angeli. 9 zborov angelov. Nad angeli prinašajo vesti o najvažnejših rečeh. Tako so nad angeli Mihael, Gabriel, Rafael. Angeli pa prinašajo tudi velike reči, vedno malo manjše. Moči, gospodstva, po njih Bog deluje čude. Vladarstva so zelo dobrim angelom na čelu. Oblasti, potem prestoli, so navzoči pri Božjih sodbah. Prestoli. Kerubi imajo veliko znanost, serafi pa veliko ljubezen do Boga in bližnjega. Tako Frančišek serafski. Posebej v angelih
varuhi pa govori, da našna Božja beseda. Prvo berilo, tako govori Gospod Bog. Jaz pošlem svojega angela varuha, da bo hodil pred seboj. To je veljalo najprej za izraelsko ljudstvo. Tako govori Gospod Bog, jaz pošlem svojega angela, da hodi pred teboj. Apostol Peter, potem ko je Herod dal obglaviti svetega Jakoba, apostola, je dal vreči tudi Petra v ječo. Slišali smo, da so ga stražili še verice stražarjev, ki so se menjavali. Bil je zvezan za dvema verigoma, toda angel je prišel po noči k Petru, vstani in Peter je bil rešen, zato je dejal, zdaj vem za res, da je Gospod Bog poslal svojega angela, ki me je rešil. Judita, beremo v Svetem pismu, ki je premagala Holoferna, sovražnika izraelskega ljudstva. Potem, ko je zmagala Judita, takole pravi, zdaj vem resnično, da je, da Gospod živi in da je mi njegov angel, da me je Gospodov angel spremljal, ko sem šla k Holofernu, spremljal me je pri njem in ko sem odšla, da sem odšla brez madeža, neustrujena. Tako Judita v Stari zavezi pravi, da je angel varuh spremljal. Marija, tako pa beremo v Litanijah, že v Kuzmičevih knjigi molitveni, da je Marija kraljica angelov. Torej v prekmurščini beremo že od leta 1783. Zakaj je Marija kraljica angelov? Zato, ker je Jezus njen sin, Božji sin, kralj angelov. Tisti prizor, ko so Jezusa prijeli v vrtu Getsemani, takrat je Peter, ne bi bil Peter, če ne bi takoj odsekal uho služavnika velikega duhovnika, z mečem, da je branil Jezusa Kristusa, kaj pa mu je Jezus govoril? Takni, spravi svoj meč proč. Ali ne veš, da jaz lahko pošlem 12 angelov, 12 legij angelov. Za vsakega apostola po eno legijo. In rimska legija je štela 6000 oboroženih mož. Toliko je Jezus s tem povedal, da je on kralj angelov. In njegova mati Marija je potem kraljica angelov. 72000 angelov je lahko takrat Jezus zaprosil, da bi ga branili. V vrtu Getsemani, toda on je šel prostovoljno v trpljenje. Angeli od nas odvračajo nevarnosti, bodi se za dušo in telo. Res je sicer, da nevarnosti za telo nam vedno ne odženejo. Za dušo pa vedno. Poglejte, v Božji previdnosti je včasih trpljenje pa stiske potrebno, da pridemo v nebesko kraljestvo. Potem angeli odganjajo podobne duhove. Reši nas hudega, veliko začetku.
Tako pravi takrat, pravi Rafaela Pavlje, tvoje molitve, tvoje molitve pobija, sem jaz prenašal pred Boga. Angel je varuh. In kaj je naša dolžnost? Vsak človek ima svojega angela varuha. Od rojstva pa vse do smrti, pravične, upajmo, da hočemo biti pravični vsi pred Bogom, čeprav smo grešniki. Pravične pa angel varuh spremlja še pred Bogom, Božjo. Iz življenja svetnikov vemo, da je sveta Ljubina umrla 14.33, trpinka. Vse telo je bilo ena sama rana in ona pravi, da je v dolgih nočeh brez spanja krepčal angel varuh. Semane, ko je krvavi pot potil, je angel krepčal. In sveti Pi, kapucin, pater Pi, umrl je 1968 leta. Sveti kapucin Pi, takole pravi. V stiskah bodi se duševnih ali telesnih, že nisem vedel, kateremu svetniku naj se priporoča. Pa sem se priporočil svojemu angelu varuhu. In videl ga je. Mi ga ne vidimo, angela varuha, kajti Jezus sam pravi, blago tistim, ki ne vidijo, pa verujejo. Naša dolžnost do angela varuha, ki ga imamo pri sebi, saj sveto pismo pravi, da angel šotori okrog nas, postavi šotor okrog nas. Z drugo besedo v izvedniku tabor, tabori okrog nas. Naša dolžnost je torej, da izkazujemo čas svojemu angelu varuhu, kajte Božje ime je v njem, smo slišali v prvem berilu. Drugič, da ga ljubimo za njegovo dobrovoljnost in tretjič, da zaupamo v varstvo svojega angela varuha. Amen. Danes bi moral biti tukaj med nami tudi naš rojak prihodnje leto zlatomašni gospod Štefan Cacar. Danes zjutraj v 7:30 sem ga ponovno obiskal, torej danes v 8 nedeljo. Popolnoma je pri sebe molila sva Oče naš zdravo Marijo, ko je izrekel ime Jezus pri zdravi Marije se priklonil, in je tole rekel, jaz sem rekel Bogojina, rekel, naj pozdravi vse, je rekel, in da on moli za nas. Bog daj, da bi prihodnje leto obhajal tukaj svoj zlatomašni jubilej. Pogledal sem njegovo jubilejno podobico. Narisal je 300 knjice do križa. Na prvi stopnici je zapisal ljubezen do Boga bližnjega. Na drugi stopnici Marija, na tretji stopnici pa žrtev. In to žrtev prinaša on sedaj za nas vse. Yeah.
nam znova izkazuje ljubezen do konca, naj se daj prisluhne našim prošnjam. Dobri Oče, pošiljaj svoji sveti cerkvi svoje angele, da bo potovala skozi temi in preizkušnje tega sveta po svetlobi Evangelija. Podpiraj svetega očeta Benedikta 16. naše škofe, duhovnike in starše, da bodo zvesto služili tvojim načrtom. Daruj naša jubilanta Jožefa in Ivana. V naših župnijah pa na priprošnje Božjega služavnika Daniela Halasa pobujaj nove duhovnike. Daj vsem ljudem, zlasti veroučencem, srednješolcem in njihovim staršem, poznanje, da nas Evangelij vodi k resničnim vrednotam življenja. Naj tvoji angeli stojijo ob strani vsem trpečim in bolnim. Vsem našim ranjenim pa podeli večni mir družbi tvojih svetih. Prosim Gospoda, da raziskovano delo škofa dr. Jožefa Smeja v naših krajih in ljudeh pisani besedi obrodi sadove pri naši bratini. Gospod, naj današnjemu slavljencu podari zdravja in oči, da bo lahko še dolgo plemenitil sedine Košičevih dni kulture. Vse te prošnje, pa tudi druge prošnje, ki jih imamo v srcu in monizmo izreka na glas, bomo se dati položili na oltar. Sliši Jezus Kristus, ki z Bogom Očetom je Očetko Svetega Duha živiš in kraljuješ veko maj. Štola, eno znamen vrešništva, na tvoj oltar, Gospod, jo polagamo za hvalo za vse to nazočitve manjšnjega vrte, ki sta jih naša jubilanta popravila v tvojem oltarju v 65 letih duhovništva. Hrati za hvala, pa dobri Bog, polagam pred tebe tudi prošnjo, pomagaj nam, da bomo pripravi na Slovenski evharistični kongres, cenili duhovne poklice in se zavzeto udeleževali mašne daritve. 65 let sta bila naša jubilanta prinašalca luči, v katerem plamenih je vse ustvarjeno, odrešeno in posvečeno. Zato polagamo na oltar svečo, prošnjo, naj goreči sten večne luči osvetljuje njuna in naše življenja do objema večne ljubezni. Kolač domačega kruha je znamenje telesne in duhovne hrane, častnega in večnega življenja. Pred tebe ga polagamo, Gospod, s prošnjo, za vse tiste, ki jim primanjkuje telesne in duhovne hrane. Odkrij nam znanje, srce in duha, pomoč bližnjemu. Našega jubilanta pa podpira svojo dobrotno ljubezen. Vrč z vinom je znamenje daritve, znamenje darovanega jagnjeta. Pred tebe ga polagamo, Gospod, željo, da vse daritve in žrtve naših jubilantov, vseh tukaj prisotnih duhovnikov in vernikov sprejmeš v blagoslov naše župnije, slovenski krajini in naši domovini.
razširjene po vsem svetu. Smo polni v ljubezni skupaj z našim papežem Benediktom, našim škofom Marijanom in vsemi, ki so v življenju. Spomni se tudi drugih naših bratov in sester, ki so nas spali upor na vstajenje in vseh ljudi, ki so nami tvoje milosti in daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosim te, smili se na vseh, da bomo večnem življenju upravo z Božjo Materjo, Devico Marijo, da postoji in vsemi svetimi, ki so živeli tvoje ljubezni, da bomo hvalili in slavili kot tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. O Kristusos, Kristusom, Ježe Kristusom, prebim se vločnem vložitu, občinstva svite Hrvatska, sada. Yeah.
podajmo roke in zaželimo mir in vse dobro. Naša Gospodin.
želeli najbolj slovesnost brez pridiganja. Ker se želi spregovoriti vina. Ne da bi kdo govoril vam. Zato pa skrivo te slovesnosti skrbo poščilo. Pred včeraj šli in včeraj so naši sosednji vasi, Tešnici, rezali obličje zemlje, brazda, orači, vseh kontinentov, zalogorje vrenice, morda že marsikateri uvenel, do prihodnega svetovnega prvenstva v Oranju na Novi Zelandiji. Bilo je torej svetovno prvenstvo v Oranju, torej delu, ki že iz časov starodavnosti zrno postre danje, da to klije cvete in ljudi vse zato, da človek lahko biva in živi, kot je zapel pesem. Vidva draga Jurganta, pa že pol sedmo desetletje ojeta in rahljata dušo, rušo obličja človeških src, da bi bila pripravljena za sprijem Božje besede, se njen torej, katerih klitje rast in cvetenje skozi čas sadove daje za večno življenje. Na vajnem mestu bi bili za takšno obdobje, recimo, verjetno športniki nagrajeni s priznanji ali pa se izborili do smrtno reno. Družbeni delavci, politiki, bi morda bili veličani s poimenovanjem kakšnih ulic, spomenikov ali plošč. Znanstveniki in kulturni delavci z nagradami, plaketami za življenjsko delo. Koliko ve, ostaja ta vidva za svoje življenjsko delo brez vsega tega. Pa se nekoliko sprenavedam, če sem iskren, ker vem in čutim globoko, da v duhovniškem življenju noben korak, nobena daritev, nobeno vzdrževanje crkvenih objektov, nobena žrtev, nobena molitev, storjena za Gospoda, ni plačljivo. Preprosto zato, ker on sam ustvarja plačnik. Zato na koncu tega poščila iskreno želim. Naj vam bo Gospod vse pokrne s časom, v času, še z obiljem blagoslovljenih let, večnosti pa z uživanjem njegove ljubezni. Bog vas živi. Za vajno molitev in duhovne darove, s katerimi
ki so jih napisali naši pripadci. Povezani so tako v molitveno knjigo, podobno tisti, ki so vama jo prebirali starši in ste iz nje molili. Njej zbrana srca naših mladi, srca, ki se izrekala besede in klice hvaležnosti Bogu za vame. Srca, ki so molili. Srca, ki se izraža na pripravljenost hoditi za Kristusom, po vajenem strepa. Hvaležni smo vama za pokazano pot in pričevanje zvestobe v boji za Kristusom. Vajeni hoče, iz neoga razbiramo veselje in mir, kar potrjuje, da je za vajna že priživljenstvo večitev pravila. S globokom hvaležnosti v srcu vam ob jubileju iskreno čestitamo željo, naj vam Bog še dolgo čina in zdrava živi med nami. Spoštovana jubilanta, imenom pripravljalnega odbora 21. Košiče in kulture se zahvaljujem najprej vam, spoštovani gospod Škof, za vse vaše mašne poslušne daritve, za literarne, memorialske in hvala prispevke Košiče in kulture. Zdaj ste že v začetka z nami. Že 20 let svojimi prispevki v slovensko, predvsem našo domačo prekmursko gradivo, za kar se vam iz srca zahvaljujem. Iskrena hvala tudi vam, spoštovani gospod časni kanonik in oprekmo, tudi za vaše članke, za ves trud in molitve. Bogu hvala za vse. Tukaj v Bogojini 17. 80. leta
Miklós Prudnikjekre vedel, kitico u angeli varuhi. Ta kitica je v tiste pesmi Jezus dulcis memoria, Jezus lahko moj spomin. In tako se glasi ta kitica v prevodu Miklóša Kuzmiča, ki je prepeval tukaj organist Jože Košič, oče od duhovnika. Tako je se glasi ta kitica. Jezus, lepota angelska. V vjuhi si ti najslajša mužika. Potem v vjuhska si pa ti odmira bolj sladkoča. Prekako lepe prekmurske besede. Mužika. Jezus po imenu mužič, mužika v naših ušesih. In v ustih je pa Jezusovo ime bolj od meda sladkovča. Rečeno je bilo, da naj bi še napisal tako knjigo. Prva je bila Bukovnica, Lego Strehovci. Ne vem, če bom še mogel napisati Ivanec, pa Bogojine, Filovec. Vem, da v tej knjigi Strehovci se više, Strelec, na volju je v župnišču, ker je tukaj tudi nekaj zgodovine Bogojine, Ivanec, Bukovnice, Filovec. Zato vam priporočam to knjigo, da ne bi ostala za skladišče in stari papir. Dobi se v župnišču 30 evrov. Tukaj na oltarju svetega Jožefa, je pa knjiga, ki jo lahko tisti vzamete, ki jo še nimate, lahko vzamete za stojenje na oltarju svetega Jožefa. No in sedaj pa zapojimo res za hvala pesem. Staro cirkev,
V njej piše, je datum 1669. leta, da je takrat Pavel Matija Torcinovič našel to cerkev v razvalinah. Turki so vladali še takrat v Prekmurju. Cerkev lahko požgana, samo svetišče pred Meterjem je bilo krito z skodlami, razbi deščicami. Drugo pa je bila brez tramovja, brez vsej kipov, brez tabernakla, brez kakor še koli slik. Tako je našel Torcinovič, župni leta 1669. leta. V zahvalo, da so angeli obvarovali to starodavno svetišče iz 14. stoletja, bomo sedaj šli. Ja, tam zapeli Angel Gospodu, je angel poznanem Mariji, ki pa potem bova v kampi podala Vladeško v cerkvi, katero pa bila krščena. Podate prosi pevce, da že tako je sedaj, ko gremo doli, pojete Angel Gospodu. Da se ne bo zavlekla slovesnost po slovesnosti, pa vabi vas čisto vse na želje gospoda Škofa, da se ostavite pred cerkvijo za kozaček rujnega, pa tudi na kakšno dobrodo, križdaj dobrode naših gospodin. Obor eni, gospod Škofi se radi vam zadržali pred cerkvijo za vsemi, obor eni pa vabi sorodnike in pa vsi, ki ste vse, ki ste povabljeni na popustitev učilnice oziroma prostor pred učilnicami. Vsemogočni Bog,
naj vas za svoje dobrote blagoslovi in vam da zveličavne modrosti. Amen. Vedno naj vas hrani znalki vere in pomaga, da boste vztrajno delali dobro. Amen. Vaše življenje naj usmeri k sebi in vam pokaže pot miru in ljubezni. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru. Bogu hvala.